Lep pozdrav, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji slovenskega nogometa, dobrodošli v našo družbo. Stadion v Domžalskem športnem parku je prizorišče predzadnje tekme drugega kroga nove sezone prve lige Telekom Slovenije. Našo prvo ligo boste po nekaj letih premora znova lahko spremljali na naši televiziji. Tangović do strela, mimo gola. Jure Matjašić, Balkovec poskuša, ni imel druge izbire, kot da poskusi z zaključnim strelom. Pa Gnezda Čerin, ki je našel svojega vrstnika Matijo Roma. Dober prodor in predložek v sredino. Potem pa Matjašić do strela, brani Rozman in gol! 32. minuta. Petar Franjić, Zena proti nič. Balkovec in nov gol. 2:0 ob koncu 35. minute. Žan Žužek očitno. Če vas morda zanima, Balkovec. Proti Matjašiću, ni gola. Nazaj do Ibričića, ki preigrava. Ibričić znova. Pa nova priložnost in vratnica. Rudi Požek Vancaš bo izvedel kot. Priložnost za goste, vendar strel mimo gola. Znova Balkovec. Spet je lahko nevarno, pred vrati Celja, Franjić do strela, pa potem Čerin in obramba. Tudi nekdani mladi reprezentant, medtem pa Lovro Bizjak s priložnostjo, da premaga Rozmana, ni mu uspelo. Zato pa je zadel, povišal prednost domačih na 3:0. Filip Dangović bo poskusil s podajo v kazenski prostor. Odbija Milić brez nevarnosti za domača vrata. Še enkrat v napadu Celjani. No, zdaj priložnost za Travnerja in brani Milić. Bizjak pa hiti proti celjskim vratom. Balkovec spet in gol za Domžale. Četrti gol na tekmi. Petar Franjić je zadel, njegov tretji v tej sezoni slovenske prve lige na drugem nastopu. Za prvo domžalsko zmago v novi sezoni so torej zadeli Petar Franjić dvakrat, Žan Žužek in Matija Rom, ki je dosegel svoj prvi gol v slovenski prvi ligi. Ja, pogledajte, danes smo šli v, bom rekel, en velik riziko, podudili smo priložnost dejansko samim domačim igralcem. Nekako jaz mislim, da so jo dobro izkoristili. Za nami je težka tekma, tako nekako govorimo o tem, bom rekel, divjem ritmu za nas. Moramo biti pametni, predvsem tukaj, bom rekel, riziko bo škod prevelik. Ampak še enkrat čestitke Fantom, tisti, ki so dobili danes priložnost, so jo izkoristili. Jaz mislim, da smo na trenutke pokazali dovolj veliko kvaliteto in tako mislim, da je ena lepa spodbuda za naprej. Ja, čestitam Domžalom za visoko in zasluženo zmago. Na koncu so nas totalno razbili. Najbolj ironično je to, da smo bili mi 20-25 prvih minut izrazito boljši. Mislim, da bi mogli povesti z dvema goloma. Ne. V nadaljevanju pa težave, ki jih imamo, napake, Domžale so pokazali kvaliteto, nam pa je zmanjkalo karakterja, da bi se dostojno borili do konca.